O, stari, tukaj ti bom dal pa tak velik šamar. Ne pozabi. Ljudje radio je na neki išče. Ja, najbolj poslušan radio v državi išče tebe. In te vabim v ekipo prometnih informacij Radia 1. Opa! Videl sem, da si ustvaril tudi eno čudovito grafiko. Aha. Kje smo jo fotko najdu? Res, jaz te fotke... Oskar naš mi je pomagal grafiko narediti. Ja. Ja. Mene malo motne. Zakaj? Jaz sploh nisem vedel, samo to morate vedeti, jaz sploh nisem vedel za to akcijo. Ja. Piše, da Denis Audičev išče prometnika. Ne, s tabo šov povezan ne, išče. Ne, piše Denis Audičev, kar se mene tiče, jaz ne rabim nobenega, samo to, da veste. Jaz imam dva najboljša, jaz imam Deželaka in Borut Andrejaša. Borut Andrejaš ima 6-letni odpovedni rok, jaz sem miren. Si pa ba je tudi en prometni kviz pripravo, ne? Mal bom preveril tvoje znanje in od Jane, čeprav za Jano me ne skrbi, ker Jana je bila prometnica in je tako začela na našem radiju. Ti pač ne, kolega. O, stari. Tukaj ti bom dal pa tak velik šamar. Ti pač ne, kolega, je rekel. Ne pozabiti. Edini od nas, ki je bil prometnik, sem bil jaz. Ja. Jaz sem 8 let, kot jaz sem direkt z ceste prišel. Ne pa vi, ki ste telefone dvigujete. Pa še mene ni bilo tle. Si ni važen. Ja, ne mi reči, da jaz nisem, jaz sem direkt z ceste ja, sem prišel. Ja, to ne vela. Ja, z ceste, ja, ob ceste in z ceste. Prometnik, če mene ne bilo, ti ne bi imel o čem poročati. Ti poročaš, kje so radari, jaz sem bil radar. Ti si bil jaz radar. Jaz sem bil radar. Evo, kako to pri nas gleda, demo. Eno izmed vprašanj je, umestite naselja v regijo. Jana Žirovnica. Gorenjska. Ok, Denis Komen. Primorska, severna. Dobro. Velika Pirešica, Denis. Velika Pirešica... Veš, zdaj sme dobo. Tam Štajerska, Ptuj? Ne. Okay. A prek Moreže? Proti Velenju, Šaleška, Savinska. Oh, shit. Uh-huh. Kje pa je predor Ljubno, Denis? A še ni skučal. Predor Ljubno me še zanima. Ja, kaj greš mem karavan, preljubnem pismo. Kje če mi? Ja, imamo Ljubno v Savini, imamo Ljubno, imamo... Veš, že to je problem. Veliko Ljubnih je. Štajerski? Ne, gorenski. Fajn kviz imaš. Vem, nekaj se mi pa ne zdi fair. Povej. Ne zdi se mi fair, da recimo ti, ki se bojo prijavili, bojo morali imeti ta tvoj kviz. Ne? Ker je res težak, jaz ne znam našteti teh treh krajev. Ni težak. Med tem, ki si pa ti na začetku svoje karijere, Borut. Ti si šel čez ene druge preizkušnje, dejmo poslušati. No, in še eno zelo posebno opozorilo, ki smo ga prijeli od poslušalca Andreja iz Ljubljanskega živalskega vrta. Zdaj nam je ravno kar ena želvica, v bistvu mečkan večja želva, zbežala. Se bojimo, da ne bi slučajno na cesto zašla. Je pa ena in edina te vrste in se sam bojimo, da ne bi šla na cesto. Da je ne bi kdo povozil, tako da bodite previdni, želvica je, ima premjera pol metra, tako da res vozniki strpno in previdno. No. In edina je, tako da ne smemo jo uničiti. Borut, ne morem verjeti, da si nasedel, spoznaj Andreja, ki te je poklical iz živarskega. Kjera grda, Audič! Nič 80, 22, 25. Ej, tole ti vrnem. Ne se ustrašate, ljudje, prijavite se in mogoče boste kmalo dobili istega šefa, kot ga imate želak. A ja, čakaš, da rečem. A ja, veš, kaj si ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audič Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj, bro, polajkaj pa poslušaj, stisen like.